Občina Lendava je v sodelovanju z glasbeno šolo Lendava in vrtcem Lendava enota Genterovci ter dvojezično osnovno šolo Genterovci pripravila Dan družin, ki je na prireditveni prostor privabil veliko število malčkov v spremstvu staršev in skrbnikov. Mi smo glavni organizator, mi smo začeli pred 4 leti, 4. leto in opažamo, da se je v teh letih razvilo v pravi dogodek, v pravo druženje in tudi dejstvo, da v občini Lendava cenimo družine, saj z različnimi ukrepi spodbujamo tako otroke, kakor tudi družine, omogočamo boljše in kakovostnejše življenje za naše družine. In včeraj je bil Mednarodni dan družin. Vsled tega, pravim, že 4. leto organiziramo to prireditev. Prvo smo imeli v Lendavi in smo se odločili, da bomo tudi v naseljih izven Lendave naredili take prireditve in s tem na nek način gradili eno skupnost, da ne samo v mestu, ampak tudi v naseljih življenje pritegnemo veselje, nasmeh otrok, prireditve, ko se otroci nastopajo za otroke. Družina je kakorkoli osnovna celica sleherne družbe, tako tudi naše skupnosti. In v družini nastajajo otrokom prvi koraki, prve besede povejo, prvi govor, prvi nasmehi in to srčnost si pomnimo skozi celo svoje življenje. In želim tudi, da ti dogodki, ki so pomeni druženja, da se tudi otroci spominjajo teh dnevov, ko so brezbrižno tukaj lahko poskakovali, na drugi strani animacije, različne vsebine, katere jim ponujajo brezbrižno igranje. In to je smisel tega, da družine tudi v tem utujenem svetu imajo priložnost, da se med sabo tudi pogovarjajo, se družijo. To je smisel vsega, da se povezujemo, da se tudi, bom rekel, malo odročni kraji od Lendave imajo kot posebnega. In tu v Radvožancih, tudi v Petišovcih smo se dobro počutili, domačini nas zelo dobro sprejemajo. Poleg tega imamo tukaj tudi valenčansko duhovnico in gospoda župnika Dobrovniške župnije. Oni imajo v naši občini tudi 2 cerkvi. Župnija Dobrovnik tudi ima v naši občini pač v Genterovcih in Radvožancih in Gerenco in je prišel tudi blagosloviti družine. Seveda, tu so krajevne skupnosti, tu so kulturna društva, tu so tudi gasilska društva, ki pomagajo dejansko pri organizaciji tega. Tako vrtec, glasbena šola in dvojezična osnovna šola Genterovci, ki so z tega konca, so se pa pripravili, organizirali in pripravili lep program, a kasneje bo pa tudi skupina Čuki, ki so že prispeli in so že pripravljeni za nastop, bojo pač tudi ponudili veselje in tudi, bom rekel, zabavo, tako za najmlajše, pa tudi za starejše. Glasbena šola je imela na prireditvi svojo stojnico, učenki in učenci glasbene šole Lendava pa so zaigrali na različne instrumente, ki so se jih mladi obiskovalci lahko pogledali od bliže in jih spoznavali. Ja, danes sodelujemo pri prireditvi Dan družin občine Lendava. Z velikim veseljem sodelujemo, saj imamo zelo lepe in pristne odnose tako z občino kot z ostalimi zavodi. Danes smo povabili v bistvu vse učence, ki obiskujejo, večino učencev, ki obiskujejo našo glasbeno šolo, v eni obliki, da nastopajo, v drugi obliki, da nas obiščejo ali pa pridejo s svojimi družinami obiskati prireditev. Tako da ja, smo zelo veseli, da smo danes tukaj. Zdaj, v bistvu držimo se programa, kot je bilo predpisano. Zdaj na začetku smo postavili stojnice z našim promocijskim materialom. So tudi prišli učenci pa ob stojnici zaigrajo svoje skladbe. Kasneje ob 1 uri oziroma od 1 ure naprej pa bodo se tudi predstavili na odru, na glavnem odru, s svojimi skladbami in svojimi instrumenti. Z učitelji, tako da vedno so zelo pomembni tudi učitelji pri tej zadevi, tako da ja, skupaj z učitelji so izbrali svoje skladbe.
Po mojem so vsi instrumenti zelo popularni, tako da ob tej priložnosti tudi malo predstavljamo, ker bo kmalu tudi vpis v novo šolsko leto. Tu lahko zdaj preizkusijo instrumente, lahko nas starši vprašajo, podamo nekaj informacij. Tako da jaz mislim, da so vsi instrumenti zelo popularni in seveda s tem tudi vabimo nove učence v glasbeno šolo Lendava. Glasba tako ali tako pomeni veselje, srečo, nekaj, kar je res neka vrednota v življenju. Vrtec Lendava enota Genterovci je s svojimi malčki pripravila prav tako nekaj točk, otroci pa so seveda radi sodelovali in se ob vsem dogajanju razposajeno igrali. Ja, jaz mislim, da se otroci počutijo zelo dobro, da so zelo razigrani in da je to priložnost, da skupaj z starši potem tudi preživijo en čudovit dan, kot je ta dan družin tukaj v Radmožancih. Dvojezična enota Genterovci, ker vrtec Lendava i Ovoda ima 7 enot. Tokrat je bila na vrsti oziroma glede na kraj dvojezična enota Genterovci, so pripravili kar pester program s plesom in igro, ki so popestrili tale dan družin. Mislim, da je to zelo dobro in tudi pozdravljam, da lahko tudi vsaki krajevni skupnosti potem malo popestrijo kakšen vikend oziroma kakšen dan z dnevom družine. Glejte, vzgojno-izobraževalno delo v vrtcu ves čas poteka, seveda pa, ko je kakšna prireditev, se potem malce bolj potrudijo skupaj z vzgojiteljicami, tako da potem nastane en tak nastop, kot je danes nastal tale tukaj v Radmožancih. Takole, vrtec Lendava i Ovoda zelo sodeluje z lokalno skupnostjo, ne samo v Lendavi, ampak tudi v okoliških vaseh, se pridružujemo vsem prireditvam, ki jih in tudi tja, kamor nas povabijo, ampak drugače pa res sodelujemo s krajevnimi skupnostmi. Zdaj v kratkem bomo v Lakošu, bodo otroci nastopali v Kapci in pa vse tja do poletja bo skozi kakšna prireditev, kjer se bo lahko katera izmed enot bi predstavila. Otroci, ki so se predstavili, so ob nastopih zelo uživali, nam je potrdila učenka glasbene šole Lendava. Nastopala sem, pa se zelo uživala, tudi zdaj sem pojedla langaš, ker je bil zelo dober in tudi dobro oazo, ker je bila seveda zastonj. Verjetno bomo še tu malo ostali, mogoče bomo še poslušali malo glasbeno skupino Čuke in še popili kaj. Imaš izkušnjo tudi zelo lepo in se družiš lahko z družino za več ur in se spoprijateljetiš in pogovarjaš. Rajši se jaz osebno družim s prijatelji, kot brskam po telefonu, ker po telefonu je lahko delam vsak dan, to pa je samo enkrat na mesec ali dva. Za zabavni del druženja družin je poskrbela skupina Čuki, ki se ji pri glasbi in rajenju rade pridružijo vse generacije. Festival družin, hvala Bogu, da je čim več otrok in da imajo tudi kakšno muziko za rajati. Čuki tudi poleg ostale muzike, narodno zabavne pa zabavne, tudi od nekdaj že otroške pesmi snemamo, tako da so nekatere res že prav ponarodele in jaz mislim, da je tudi naloga glasbenikov, da skrbimo tudi za mlajše generacije. Ja, to je, nekdo bi mogoče mislil, da to zelo zračunamo, da je to zelo načrtno, ampak enostavno je tako prišlo že na začetku kariere, ko smo začeli kot pop skupina, so takrat prišli tisti krokodilčki leta 92, ki sicer govori čisto o eni drugi stvari, se pravi o enih manekenkah pa o njenih dolgih nogah, ampak otroci jo takrat vzeli za svoje. Kmalu zatem nas je takratni urednik razvedrilnega programa RTV Slovenija Mito Trefalt povabil, če bi naredili za eno igrico, takrat je bila še na telefonu pa na televiziji, Hugo, če bi naredil eno tako avizo. Pa se je še tisti ful prijel, tako da pol pa vse uspešnice od Mi gremo pa na morje pa do Huba Buba so pripeljale do tega, da je postal še potem Ribič Pepe. Za televizijo Slovenija sva z akademskim slikarjem Igorjem Ribičem naredila. Tam so pa vse te še ostale pesmi, kot so Traktor, Ko, to so pa kar vele uspešnice. V Sloveniji je bilo nekaj časa, če so te otroci poslušali, je bilo tako malo
kakor malo zaničujoče so tako, a ne. Ampak mi smo šli čez to, zakaj? Zaradi tega, ker enostavno v Sloveniji že tako ni, nas je teh 2 milijona, a ne. Zdaj jaz verjamem, da v Sloveniji ne more preživeti 30 izvajalcev, ki samo otroško pesem furajo, kot se temu reče, ampak druga stvar je pa to, da meni enostavno ljudje že sami po sebi rečejo, da sem jaz za svoja leta absoluten preotročji tip. Res je, to priznam, in če pride pač taka pesem, zakaj bi se jo sramoval, zakaj jo ne bi ven dal. Ampak zanimivo je to, a ne, jaz si tudi nikoli nisem mogel predstavljati, da lahko ena skupina, ne vem, ob 5. popoldne za otroke špila, ob 9. zvečer za malo starejše, ki radi kakšen valček ali pa polko zaplešajo, ob 1:30 zjutraj pa žurajo na največje pop in rock uspešnice. Nam to nekako ratuje, oziroma to je nam dano in zakaj ne bi to delali še naprej. Je pa seveda vse odvisno od tega, kakšna inspiracija za pesem pride. Če pride pač malo bolj otroška, je malo bolj otroška, so pa tudi kakšne balade vmes, kakšne malo bolj resne pesmi, tako da zaenkrat vse pokrivamo. Ja. Obiskovalke in obiskovalci so se lahko preizkusili na rokodelskih delavnicah, preizkusili poslikavo obrazov, uporabili lokostrelski poligon ter napihljiva igrala za najmlajše.